Sem kolesar, od štarta sem bil gorski kolesar, zdaj sem cestni kolesar, amaterski cestni kolesar. Začetek je bil tako, no, s prijateljem sva bolj ko ne razmišljala, kako bi začela trenirati. Videla sva, imela sva že kar nekaj vzornikov, sploh iz raznih revij, takrat je bila še tista revija Trim. Potem sva razmišljala, kaj je treba delati, sva na terasi pri nas doma, kaj je treba delati, da bomo sploh lahko konkurenčna za kakšno tekmo, da lahko se prijavila na kakšno tekmo. Potem je to kakšno leto sam razmišljala, malo sva se vozila od mesta do vasi, nič kaj velik, bolj filozofirala. Potem pa je bil tak splet okoliščin, da me je dobil en prijatelj iz Litije, ki je že več časa kolesaril v bistvu v roke, pa sem z njim šel pač vsako furo na polno. Tako da kako se je začelo. Pa me je pa to not pretegnil, ker sem dosti hiter napredoval, sem v, recimo v roku pol leta napredoval, tako da sem lahko že se prijavil na eno tekmo in zmagal. Od takrat naprej pa to zdaj že 20 let brez prestanka. Pa se spomniš? Ja, za Birmo sem dobil GT-ja, to je bil tam tretji rang, recimo četrti po opremi. Z bratrancem sva oba dobila iste, samo barva je druga. Takrat je bil to Shimano SLX RC, to je bilo recimo, da sem dve let s tistim vozil. Pol naslednji bil pa že kupljen pri vas. Spomnim je bil pa Scott, ta je bil pač tekmovalen, s tem sem začel dirkati. No. Scott Endorfin je bil v bistvu en prvih karbonskih koles, take modre barve se spomnim z LX opremo. Kakšne 2 kile teži, kolo je, v bistvu, ko so sedeš na njega, je kolo, ne? Isto, ampak današnji, to je tehnika šla tako naprej, da amortizeri zdaj delajo, ne? Ko prej so bili bolj za okras. Menjalniki so drugi, lažje vse skupaj, bolj odzivno. No? Največ so tudi te večja kolesa, 29, ne? V bistvu je primerljivo, je sem to, da je kolo bil. Med znamkami bom rekel, da je razlika, težko rečem, jaz lahko rečem za tiste, ker sem sam vozil. Zdaj vem, da nekih 5-6 znamk je takšnih, ko lahko vedno rečem, da se lahko na njega usedem, pa vem, da se bom dobro pelil. Za vse ostale, sigurno so, verjetno je tudi dosti dobrih koles, no? Ampak tem za one malo manj uveljavljene, vprašanje, kako delajo na razvoju in vsem. Ne? V bistvu se pol te malenkosti poznajo, pri kakšnih odzivnosti kolesa, na zavojih, tako no. Teža je, mislim, da je postranskega pomena pri teh stvarih, no. Sigurno imajo pa večje znamke, veliko več denarja za razvoj. Pri komponentah bi rekel, da največ lahko pri obročih naredimo, no. Recimo, če imaš en entry level, pa da daš dobre obroče gor, bo sigurno veliko večja razlika, kot če bi zamenjal samo opremo. Recimo, če bi šel iz predcestnem kolesu iz 105-ke na Ultegro, ne bo takšne razlike, mogoče samo malenkost teži, delovanje je zelo podobno. Pri obročih se pa zelo pozna pri togosti, performansu, tudi teža, ne, na obročih vsi vemo, da se največ pozna. Največ, da se lahko prišpara, je pri opremi nasploh, recimo, zdaj, če boste vzeli, ne vem, namesto Duracell Ultegro, ki praktično skoraj enako dela, boste sigurno veliko prišparali. Sigurno zdaj, ko vozim zadnja leta res boljša kolesa, se pozna vse, vsaka malenkost. No. S tem, da sem tudi občutljiv pol na več stvari, ker me tudi vsaka malenkost zmoti, ker sem zdaj v bistvu navajen res na vse ta najvišji rang opreme, ampak sigurno nobenega lufta nikjer ne sme biti, to je v osnovi, ne? Ampak dobro, to niti, tega niti ni pri novih kolesih. Da je kolo umazan,
recimo, to sigurno, ali pa da kaj cvili, ko ne bi smeli, recimo, da ni dobro podmazana, pa karkoli. To, s čistim kolesem se zelo rad pelem, no. Sedež, recimo, je tudi ena taka stvar, no, ker sedež mi mora tudi ustrezati, če ne me vse mot, komplet cel kolo. Plus fitting, ne, zdaj, če imaš fitting, bike fitting slabo, oziroma, če si ti slabo počutiš na kolesu, da lahko vse mot, pa imaš kolo tudi za, ne vem, 20.000 evrov lahko, pa ti nič ne pomaga, ne. Zadnja leta se kar gledam na to, da imam čim ože krmilo, mi najbolj mi ustreza ta 40 širina. Nekako imam že v teh letih sem ugotovil, kaj me najbolj paše, koliko je recimo pri teh znamkah, koliko recimo dolgo moram imeti oporo krmila. Pedala sem načeloma imel vedno ista. Čevli so zelo pomemben pri stiku, ne, zdaj tukaj res mene vsaka malenkost že pri nastavitvi blokejev zmoti, ne. To sem imel, vsako leto sem imel ful problemov s tem, da sem imel problem menjati blokeje, ne. In sem se tega res probal lotevati samo enkrat na let, ampak to vemo, da ne gre, ne, da se kar hitro zrabijo. To so te malenkosti, no, ker recimo lahko že manj kot milimeter v eno stran odklon naredi velike spremembe mi, no. Ta sigurno merilec moči. To brez tega že ne znam več. Sicer ga kar nekaj treningov mest tudi odklopim, zato da grem samo uživati, lepo, da ne razmišljam o številkah. Načeloma pa glede intervalov, to je, sigurno največ pomaga merilec moči, no. Pri plaščih bom rekel, da je kar velik napredek, no. Zadnja leta tudi spet vozim samo eno in isto, ene in iste plašče, ker jim zaupam, tudi v dežju. Prej je bilo tako, da nekateri so bili zelo dobri v suhem, pa ko si prišel dež, si mogel res paziti, ne. Zadnja leta imam ene plašče in zaupam v dežju in v suhem. Tukaj je zelo velik napredek, no. Pa pri vzdržljivosti. Zdaj, na najvišjem nivoju plašči ponavadi ne zdržijo dolg, te, ko jih imam zdaj, moram reči, da jih dosti manj menjam, no. Plus to, da recimo, ko jim zaupaš res dobro čez vse te ovinke, lahko res greš tist nad svojem maksimumu, no. Prej je bilo tako, da včasih si lahko šel, ampak te kar hitro nisi imel tistega občutka, koliko spustiti. En dan si lahko, en dan ne, ne. To je bilo, se mi zdi, da je zdaj na kvaliteti so veliko več naredili, no. Recimo, da večji del leta malo manj gledam na vse skupaj, gledam ene smernice, pa v teh 20 letih sem že kar dobro ugotovil, kaj imam rad, kaj lahko jem, kaj ne, pa kaj rabim takrat, ko prihajam v dobro formo, kaj moram takrat paziti. Potem pa tiste dva meseca do tri na leto, ko pa res gledam na vsak vnos zaradi teže, takrat mi je pa zelo pomembno, no, kaj dam v sebe. Jaz v vseh teh letih najrajši sem imel ogljikove hidrate, no. Na to sem res del poudarek. Vmes je bilo obdobje, ko sem pač pazil pa hotel zgubljati težo, pa zmanjšal ogljikove hidrate, ampak na koncu ni bilo nobenega učinka, no. Nisem niti teže zgubil, niti poznalo se ni na moči, no. Oziroma se je na minus, no, ne na plus. Tako da zadnja leta res gledam, da je takrat, ko težko treniram, da je velik vnos ogljikovih hidratov, ne. Hecno je tudi, da na ta način, ko sem vnašal veliko hidratov, sem tudi shujšal, no. Samo s pravilno mero. Pa seveda na beljakovine nikoli ne pozabim, no. To je tudi treba, da jih je dosti. Maščobe pač pazim, da jih je v teh trenutkih manj, ne. Ne brez, ampak manj. Drugače pa pri hidratih pa včasih tudi pretiravam, no. Kar recimo, ne vem, 10 gramov, 12 gramov na dan, na kilogram. Ja, pri športni prehrani, sploh takrat, pač, ko sem v tistih treh mesecih, največ podarek imam, da imam kvalitetne beljakovine. Vse to čez cel dan, v bistvu že pri zajtrku jih zraven v misli namešam. En tak protokol imam že par let, pa mi najbolj ustreza vaniljove. Drugače pa po treningu, da so proteini, pa pravilna mera s hidrati. To mi je zelo pomembno. Pa recimo, da tiste 3 mesece res podarek dam, da tudi mogoče malo več odnosa vitaminov, no.
Prej ne, takrat pa zaradi tega, ker si vedno neki na eni meji z odpornostjo in vsem in takrat pač jemljam še vitamine. V sredo recimo po treningu normalno še jem, tudi četrtek nižam ogljikove hidrate, ker imam tudi lažje treninge, je manj hidratov, probam malo sprazniti glikogenske zaloge, tudi petek še, ker to je zadnja časa, delamo tako, da samo zadnji dan polnimo zaloge. Ampak probam biti čim bolj prazen v petek še. V soboto se dostkrat zgodi, da grem celo zjutraj na tešče, na kolo, lahkotno vožno uro pa pol, pa na koncu začnem res obremeniti telo s hidrati. Ampak to pomeni, tako kot sem prej omenil, 10 do 12 gramov ogljikovih hidratih čez cel dan na kilogram. Se pravi, to je, ne vem, 800 gramov hidratov. Ker če se to predstavlja tako, kot je to, to je 3200 kalorij samo s hidrati, pa moraš verjetno zraven zaužijati še maščobe in beljakovine. Ne? In na ta način se mi zdi, da najbolj napolnim glikogenske zaloge za naslednji dan, recimo če v nedeljo Franja, sploh mišične. Ne? Zdaj, to smo zdaj ugotovili, da če bi dva dni prej polno, bi se verjetno sam zaredil. Ne bi bilo nekaj učinka dodatnega, da bi lahko več napilo. Ne? Idealno mi je bilo to, da sem šel na tešče, da sem res praznil in potem je telo še bolj srkal vase. Sem čez cel dan res polno, zdaj sem si pač posluževal tudi bombonov, Haribo, ker je res, tam nimaš nobenih maščob, čim več, da čim več naložiš samo tistega, kar rabiš. Ne? Potem pa pač pazil sem na beljakovine seveda, maščob čim manj, pa čim manj vlaknin, da ne dobiš na teži. Pa naslednji dan zjutraj, saj ne vem, saj 2,5 do 3 ure prej, spet veliko hidratov. Ne? To je predvsem zaradi tega, da jetrni glikogen napolneš, ker se čez noč sprazni. No, na tak način sem začel in potem imaš tiste 3 ure, da telo prebavi vse skupaj in si načeloma kar dost poven. Ali za recimo maraton Franja lahko pa čisto klasičen dolg trening. Lago, če bi prišel 14 dni prej, bi rekel, pač vsed se na kolo, vozi se, zdaj urca pa pol, dve na dan ne pretiravi, mogoče en daljši trening, kakšnih 10 dni prej. Ne bi pretiraval, ker lahko narediš glih kontra. Ne? Če se prej nisi veliko vozil, pa pol bi zadnje 14 dni vse nadoknadil, boš prišel na maraton Franja utrujen in bo še slabše. Ne? Glede hrane, zdaj, če imaš trening uro pa pol dolg, oziroma vožno uro pa pol dve, ni nobenega problema, tudi če nič ne zaužiješ. Ne? Za daljše je pa treba takoj od štarta. Prvo kot prvo, tako kot sem rekel, zajtrk ali pa oziroma obrok pred treningom, dosti hidratov, oziroma če že ne prejšen dan, ampak ok, recimo, da tisti dan govorimo, potem pa na vsakih 20 minut, pol ure, 40 minut, odvisno zdaj od velikosti teh raznih čokoladic, gelov, kar skozi imati. V začetka se mogoče kakšno zdi trapasto, ker ni ti lačen, ampak ko si enkrat lačen, si preveč izgubil. No? Si že ne moreš nadomestiti tistega, kar si porabil prej. Ne? Jaz bi en dan prej začel obrok zjutraj zajtrk z veliko hidrati, z malo dodatkov beljakovin, se pravi hidrati, jaz konkretno pojem ovsene kosmiče, 150 gramov, plus zraven dodam še malo vaniljevih proteinov za okus, pač to je moj tak stil. Potem en obrok je kosilo, ki je recimo riž ali pa testenine, še boljše je riž, ker je manj vlaknin, kakšnega piščanca ali pa kar nekaj lahke meso, ampak da ni preveč masten. Zvečer pa še enkrat nekaj z rižem, pa mogoče kaj dodatkov beljakovin. Vmes pa, če zmanjka, na mest malce pa kakšne sladke stvari, recimo lahko so žele, bomboni, karkoli. Ne bi zdaj vsak dan šel pa na polno na en klanc se dokazovati. Mogoče to narediš dvakrat v 14 dneh in je vrh glave. Vse ostalo se voziš. Ne dokazuješ, ker s tem sam preobremeniš telo, ker ni navajen tega. Pri prehrani bi pač spet poudarek dal to, da paziš, da ne ješ nekih zelo mastnih stvari, ker so težke. Sploh po treningu ali pa celo pred je še bolj problem, sploh če je malo težji trening, da poješ nekaj mastnega. Recimo tudi sir, meni je pretežek. No. Vse tega beljakovinsko maščobna prehrana je zame pretežka. No.
sploh ker nisem navajen. Nekateri so jedli, ne vem, obrok, čevapčič ali pa karkoli en dan prej, pa ni, ne dobiš pravih stvari za, za tekmo na naslednji dan. Jaz mislim, da začetniki dajo premalo poudarka na nastavitvi pozicije na koleso, ne, te bike fittingi. Vsi bi imeli, ne vem, top kolesa, a na sebi pa ne naredijo to, da bi recimo z užitkom bili na kolesu, ne. Potem na dobrem kolesu se peljejo, ampak ima recimo previsok sedež, pa z boki preveč miga, ali ga bolijo roke, ko je preveč pritiska na balanco, ali ima pozicijo blokejo, se pravi ploščic na pedalih, na čevljih, narobe nastavljeno, pa lahko prije do problemov s koleni. Vse to potem vpliva na občutek v vožnji, na tisto udobje, na užitek. Ne. Zdaj, a je to dober kolo ali slabši, mogoče na boljših kolesih še toliko bolj prije do izraza, ker misliš, da na boljšem lahko se lepše peleš. Ne. Te stvari ti vse v teh specializiranih trgovinah pomagajo za nasveti, ti nastavijo kolo, najboljše to njih poprašati, prodajalce. Ja, veliko ljudi da dost na vizualno, da zgleda. Ne. Sigurno je pa tist, ki se veliko na kolesu voz, ve, da je zgled pač, ja, je všeč, da se pele na dobrem kolesu lepem, ampak je še veliko drugih stvari. Ne. Recimo, jaz vem, da mi je zelo pomembno, kak so čevli. Ne toliko, mislim, fajn je, da je tudi izgled dober, ne. Samo, da res pašejo na nogo, tako kot je treba. Ena najbolj pomembnih stvari so hlače kolesarske. Takšne malenkosti, ki se v bistvu na prvi pogled sploh ne vidijo, so zelo pomembne, no. Ja, za udobje sigurno najbolj pripomore gume, ne, izbira gum. Zdaj že po širini, širina gum, tlak v gumah, to recimo lahko, sploh se mi zdi, da začetniki pretiravajo s tem tlakom, zato mi smo, ne, zdaj pritisk v gumah smo včasih napumpali tudi na 10 barov, ne. Smo mislili, da smo hitrejši, v bistvu na naših cestah nisi hitrejši z več pritiska, s tem, da je tudi guma sigurno se slabše obnaša v zavojih, hitreje zdrsne. Tu recimo, če malo manj pumpaš, je sigurno boljš pa kvaliteta gume, ne. To, tako kot pri avtomobilih, pravim, tukaj ni segment za šparat, ne. Zdaj nekaj, mogoče dodaš tistih par evrov, pa da imaš dobro gumo, pa se recimo lahko, tako kot sem že prej omenil, izaupaš, se peleš nadol in veš, da z normalno vožnjo ne boš pristal na drugi strani ovinka na tleh. Mislim, da je to zelo pomembno. Meni guma veliko pomeni. Že tudi psihološko, recimo, če se napeljem z res dobro gumo, ne bom tako v zavojih, če jo ne poznam. Se veste tudi sami, da v motošportu so ene glavnih stvari so gume. Ne. Zdaj, tam to so take malenkosti. No, pri kolesu mogoče dajo premalo poudarka, ampak če se res dobro spuščaš pa za svojo varnost skrbiš, bi mogel dati vsak kar dosti poudarka na to. V štartu bi začetniku svetovnes, da gre v trgovino, kjer so res specializirani za kolesa, da ti prav strokovnjak svetuje, kaj kupiti. To je prvo. Drugo je bike fitting, sigurno nastavitev pozicije kolesa. S tem bo naredil zelo veliko za svoje udobje, da se bo počutil res dobro na kolesu. Tretje je sigurno varnost, se pravi, ne šparati na gumah, na teh, ki je stik s podlago, to sigurno pač zavore. Ok, so že klasika pri vseh kolesih zelo dobre, ampak na gumah ne šparati. Kot zadnje pa, kar še spada pod udobje, je dobra kolesarska oprema, se pravi, hlače sigurno definitivno dobre. Velikrat viden problem v tem, da začetnik pride kupi dober kolo, potem pa kupi ene najcenejših hlač, zato ker pač ponavadi zmanjka denarja, ne, za druge stvari, ampak s tem, kot celoto se bo res počutil dobro na kolesu, no. Ja, v osnovi je to, da imam res rad kolesarstvo, pač brez tega ne bi zdržal 20 let. Je pa sigurno razlika zdaj, da se rad usedem na prvo kot prvo dobro kolo, da se pač nasmejim, ko se usedem gor z užitkom,
pa te dobra oprema. Ne. To je zdaj, pač zadnja leta imam to možnost, da imam res vrhunsko opremo na sebi in to je pač res ena taka, taka stvar, ko se usedeš na kolo, se nasmejiš, pa recimo se zapeleš tam na kavico, pa nazaj, pač ker je kolesarstvo del mojega življenja, ne, mi je tudi to pomemben. Ne. Se pravi, se velika večina stvari vrti okrog tega in če imaš res hudo opremo, pa te stvari je to samo še pika na i, mogoče tista, tist sladkorček na vrhu torte.